Pa me zanima, zakaj daješ tak poudarek na odnose, glede na to, da delaš z ljudmi, ki so v raznih kroničnih stanjih, težavah, boleznih. Zakaj tak poudarek na odnosih? Predvsem zato, ker so odnosi v bistvu tisto, kar nas najbolj oblikuje oziroma najbolj vpliva na to, kako smo. In tudi skozi razvoj AIKO metode, pa pol še bolj, ko smo v AIKO dodali še dihanje, se je pokazalo, da odnosi izjemno močno vplivajo na to, kako nekdo je. In seveda je ta koncept kronične mišične zakrčenosti bil vedno bolj prenašan tudi na to, kako se nekdo vede, kako je njegovo vedenje, ker v bistvu vedenje izvira iz gibanja oziroma za vedenje je potrebno gibanje. Gibanje je pa spet določeno s tem, kako imaš mišice napete ali sproščene, ker pač sprememba v dolžini mišic omogoča dihanje in seveda potem tudi kronične mišične napetosti vplivajo na gibanje in s tem tudi določajo vedenje na podzavestni ravni. Se pravi, ker je kronična napetost, se pravi nekaj, kar ne veš, da imaš ali pa si ne želiš ali pa nočeš imeti, ampak kljub vsemu obstaja in potem te sili, da je tvoje vedenje omejeno. Se pravi, da imaš manj različnih opcij in da lahko v določeni situaciji se odzivaš na omejeno število načinov, ki pa niso nujno najboljši primerni za tisto situacijo in je potem ta razvoj oziroma dodajanje vloge vedenja na odnose in vloge odnosov na vedenje posameznika se toliko razširil in poglobil, da je bilo smiselno in tudi primerno ta pristop poimenovati, ter s tem tudi potrditi, da obstaja in zato sva z Vesno potem dorekla, da se doda še ta tretja veja, AIKO odnosi, da damo odnosom primerno mesto in primeren pomen.